Spoštovane Kamničanke, Kamničani, dober večer, Slovenija. Lepo vas je videti zbrane, enotne, ponosne, navdahnjene in navdušene ob spominu na našega velikega rojaka. Takrat, kadar je Prešeren videl takole lepo druščino pozitivnih ljudi, je dejal: naše čvrste štejunake, milih deklic svet poglej, uma bistrega rojake, z mano štej in opovej. In kaj nam je povedal majster? Naša sveta dolžnost je braniti domovino, premoženje naše drage. To je bila njegova misel iz zapisa v razglasu leta 1918. In to je tista luč, svetilnik, zgled, ki velja še danes. Moja naloga kot ministra za obrambo je, da ponižno, delovno, z roko v roki s sodelavkami, sodelavci, iščem rešitve, da bo Slovenija tudi naprej varna država. Dve leti nazaj, takrat, ko je začel mandat, naš kolega Marjan Šarec, je Slovenija z odločnimi in velikimi koraki stopila na pot modernizacije slovenske vojske in obrambnega sistema. Odlično zastavljeno delo, ki že beleži trdne, merljive in vidne rezultate, nadaljujem. Ne sam. Na ministrstvu imam izjemne sodelavke in sodelavci in skupaj smo ekipa in tim, ki bomo v sodelovanju z vsemi dosegli rezultate, da bo država v negotovih, viharnih časih bolje pripravljena. Rezultati so na vseh področjih. Ne gre naštevati tehničnih dosežkov v opremi in rezultatih, veliko jih je. V ospredje in na ključno mesto postavljamo ljudi. Po desetletju nazadovanja v zadnjih dveh letih pozitiven kadrovski trend v slovenski vojski. S tem je potrebno nadaljevati. Slovenska vojska je naša obrambna sila, ampak njena naloga v primeru naravnih nesreč, v sodelovanju s sistemom zaščite reševanja, je neprecenljiva. Razvijamo številne projekte, tudi tako imenovane dvojne civilne rabe, naj omenim samo nastajajoči kibernetski center pri Grosuplju nacionalnega pomena in seveda projektira se bolnica Petra Držaja. Slovenska vojska je sestavni del in nepogrešljiva tudi v sodelovanju s sistemom zaščite in reševanja. Ravno včeraj smo na Brdu pri Kranju obeležili 30 let izjemnega delovanja. Poglejte, zamislite se ob slikah, ki jih dobivate iz Valencije, in takrat smo lahko ponosen na nas delujoč sistem. Z tega mesta izjemna zahvala vsem. Gasilkam, gasilcem, prostovoljcem, gorskim reševalcem, jamarjem, vizistom in tako naprej. Sistem bomo še krepili in nadgrajevali. Ena od najpomembnejših lastnost v sistemu varnosti in tudi mojih nalog je enotnost. Če govorimo o varnosti, varnost je ena sama. Ni koalicijska, ni opozicijska. Zadovoljen sem s poročili, ki jih dobivam z odbora za obrambo in iz parlamenta. Na prvo mesto vedno in povsod postavljamo Slovenijo in za to gre. Pomembna naloga je sodelovanje z državljankami in državljani, še pomembnejša pa, kakšen je duh, ki ga imamo mi v državi. Če vam povem eno misel, boste vsakdanji, ko ne, zagotovo prepoznali. Če Slovenke in Slovenci slišimo dobro novico, molčimo. Če slišimo slabo, jo širimo.
prenašamo naprej. Če ne slišimo nobene, jo mogoče si zmislimo, zlažemo ali pa poslabšamo. Ampak to ni naša, to ni moja Slovenija, to ni Slovenija, za katero se je trudil Rudolf Maister. Slovenija je ta trenutek brez dvoma, merljivo, vidno, uspešna država. Gospodarska rast v Sloveniji je nad evropskim povprečjem. Bruto družbeni proizvod raste. Zadolženost je manjša od evropskega povprečja. Inflacija je ena najnižjih v Evropi. Zaposlenost je na rekordno nizki ravni. Kaj nas še krasi? Skrb za ljudi. Minimalna plača, pokojnina, ni bila nikdar in nikoli še tako visoka, kot je zdaj. Mednarodna javnost priznava, da nam je plačna reforma uspela. Slovenke in Slovenci še ne verjamemo v to, verjeli bomo po 15. februarju, ko pridejo prve plače. Za znanost, raziskave in razvoj nikdar in nikoli še nismo namenjali toliko sredstev kot v tem času. 400 tisoč evrov lansko leto, 500 tisoč letos in izjemna so tudi vlagana v znanje, razvoj, sodelovanje z gospodarstvom, tudi v slovenski vojski in postali smo in postajamo pomembni proizvajalci. Slovenija je uspešna, počrpali smo vsa evropska sredstva. Tistim, ki so pomoči potrebni, smo po poplavah namenili že več kot milijardo sredstev. Občine imajo rekordno visoko povprečnino in še bi se dalo naštevati. Rudolf Maister se je boril za to, da je Slovenija uspešna in pa dobra država, dajmo jo sprejeti tako tudi mi. Vsem skupaj hvala lepa, ker ste tle, ker se praznik napoveduje danes, vsem skupaj jutri res prijazen in ponosen praznik za vse tiste, ki bote danes pa v družbah, dajmo temu našemu ponosu, samozavesti, namen še eno misel. Nazadnje še prijatelji, kozarce zase vzdignimo, ki smo zato se zbratli, ker srcu dobro mislimo. Dokaj dni naj živi Bog, kar vas dobrih je ljudi. Srečno Slovenija!